Golica si želi novih obrazov. Iščemo sproščene, komunikativne, energične in višče mikrofona ali kamere. Pričakujemo delovne in polne dobrih idej z znanjem o narodno-zabavni glasbi. Med se bomo povabili samo najbolj ambiciozne, karizmatične in iznajdljive. Imaš vse to? Prijavi se na golica.si in si rezerviraj petek 13. januarja, ko bodo potekale audicije. Prijave zbiramo do 9. januarja 2012. Pohiti!